Danes je z nami spoštovani minister in drugi predstavniki, katerih smo stališča že imeli priložnost slišati in prebrati. Torej nič novega pri odgovoru na osnovna tri vprašanja, ki bi želeli jih nasloviti na predsednika vlade. Prvo, ali se strinja z nespremenljivostjo meja na Balkanu, torej ali se identificira z v javnosti pojavljenimi dokumenti. Drugo ključno vprašanje je, ali je predsednik vlade ali njegov kabinet kakorkoli sodeloval v pripravi ali pa v distribuciji tega dokumenta. In kot tretje, zakaj se predsednik vlade ni še danes kategorično odločil zanikati kakršnokoli njegovo vlogo pri pripravi. Razen nekaterih dvoumnih odgovorov, ki so bili predvsem sestavljeni z pikrimi na račun opozicije, ko češ, kaj spet vi to sprašujete in zakaj vas to zanima, in seveda tudi o nekih tehničnih razlogih, da on tega ni storil, nismo slišali kategoričnega zanikanja se strani predsednika vlade. Seveda, takoj ko se je v javnosti pojavil non-paper ali skupina non-paperov, več non-paperov, je tako na Balkanu oziroma zahodno-balkanski regiji kot v Sloveniji, da ne govorim v Bruslu, Moskvi, Washingtonu, seveda zelo odmevala novica o sploh prisotnosti tovrstnega razmišljanja v regiji. Seveda do sedaj v zadnjih 10-15 letih smo od nekaterih, predvsem lokalnih politikov iz različnih držav, začutili določene težnje o drugačnem pogledu na reševanje zahodno-balkanskega vprašanja in ne samo v okviru nadaljnega procesa širitve Evropske unije, kar bi moral biti, bom rekel, nek zunanje politični cilj, ki mu, vsaj formalno, Slovenija še, bom rekel, ga podpira in je prvo govornica. Seveda, zaradi tega, ker je to naš strateški interes. Naš strateški interes je integracija držav Zahodnega Balkana, da dejansko se jim ponudi enake priložnosti, kot se je ponudilo po vojni Evropski uniji oziroma Evropskem kontinentu. Sodelovanje na vseh frontah, seveda za željo ohranjanja miru in sožitja med narodi. To, kar dejansko predstavlja Evropa v malem, bi lahko bila in Slovenija tukaj seveda teži k temu, da bi to bila potem tudi še naprej formalna politika tudi Republike Slovenije. Tisto, kar obžalujem v zadnjem 14-dnevnem obdobju, je, da kljub temu, da je predsednik vlade Janša zapisal, citiram, Slovenija resno išče rešitve za razvoj regije in evropske perspektive držav Zahodnega Balkana, nismo od njega slišali, kako, po kateri poti do tega cilja. Seveda alarmantno je ob prebiranju dokumentov, da so posamezniki znotraj regije, ki razmišljajo o končni rešitvi na način ponovnega odpiranja vprašanja mej. Šola življenja nas uči, da v drugi polovici 80-ih let, predvsem pa v 90-ih letih, je bilo to področje nenehnih narodnih verskih konfliktov, ki se je rešil šele z Daytonskim sporozumom, ki pa je prekinil vojno na Balkanu, ampak na nek način tudi onemogočil nadaljni razvoj le-tega. Torej vselej govorimo o neki perspektivi v skladu nadgradnje Daytonskega sporozuma, katerega seveda zagovarjajo tako Washington, Moskva, kot je bilo moč razbrati v zadnjih dneh, kot tudi Bruselj in seveda Republika Slovenija. Seveda je zadeva odmevala tako glasno, da je vprašanje padec ugleda Republike Slovenije. Mednarodna skupnost se v zadnjem obdobju sprašuje vloge Republike Slovenije pri ohranjanju tovrstnih politik v Balkanu. Republika Slovenija je do zdaj veljala za prvo med enakimi, predvsem tistimi novimi članici, ki so se pred 15 leti in več pridružili veliki družini Evropske unije in seveda je bila zgled tudi v regiji, predvsem v regiji. Sami smo se vselej najboljše znašli, ko smo delovali v diplomaciji, v zunanji politiki pri vprašanju Zahodnega Balkana, kjer smo se dejansko počutili in se počutimo relevantnega pri, bom rekel, miroljubnih dejavnostih in aktivnostih. Seveda svet se spreminja in kot smo videli v zadnjih letih, kar nekaj predsednikov vlade je od tedaj postalo samodrstvo, kar nekaj predsednikov vlade si predstavlja, bom rekel, perspektivo svoje države, držav v regiji ali pa Evropske unije na drugačen način, kot smo si vsi skupaj želeli, na isti poti. Seveda poznamo ambicije nekaterih, ne samo višegrajcev, ampak tudi
na področju Balkana, da bi dejansko spreminjali ali pa odpirali določene rane. V zadnjih nekaj dveh tednih smo bili priča dvem, vsaj javno dostopnim ali pa prisotnim non-paperom. Eden je bil tisti, ki ga je predstavil minister na odboru za, mislim, na odboru za zunanjo politiko, ki sicer nosi nosilca, to je Republika Hrvaška, za zanimivimi podpisniki, seveda javnega non-papera, ampak ni to tisti non-paper, kateri je dvignil ogromno prahu. Seveda že ta v kontekstu non-paper nadaljevanja oziroma prisotnosti drugega non-papera seveda meče drugačno luč na interese nekaterih posameznikov znotraj regije. Kakšna je vloga tukaj Mačarske in njihovega predsednika Orbana? Kakšna je vloga Srbije in njihovega predsednika Vučića? Zakaj ima Bolgarija določene težnje pri podpisovanju nekaterih non-paperjev, ki se tičejo notranje ureditve Bosne in Hercegovine? Zakaj Hrvaška predlaga ta non-paper? Kakšna je vloga Črne Gore? Kakšna je vloga Makedonije pri vseh teh vprašanjih? Kakšna je pa vloga Republike Slovenije pri vsem tem? Ali smo samo kmet na šahovnici, kateri šah igrajo veliki tekmovalci oziroma igralci, ali pa smo v želji, da bi dejansko rešili nekatere težave, jih odpirili na način, da povzročamo nove in nove bolečine in ne krpamo, bom rekel, tistega, kar je v leta 1995 bilo z Daytonskim sporazumom tudi podpisano. Seveda, neizpodbitne težnje nekaterih so meso postalo in predmet non-papera je v teh dneh predmet pogovorov tudi v Bruslu samem. Tako vam lahko povem širši javnosti, da v teh dneh so vsaj trije predsedniki Kosova, Srbije in Makedonije na obisku v Bruslu, kjer je ena od tem tudi perspektiva Zahodnega Balkana, tudi v luči non-papera. Ali pa jutrišnja razprava v Skupščini Republike Srpske, kjer bojo parlamentarci v Republiki Srpski razpravljali o nadaljem razvoju Bosne in Hercegovine izhajajoč tudi z zapisanega v non-paperu. Da ne govorimo o tem, da se je iz, bom rekel, proevropske države Republika Slovenija znašla v skupini evroskeptikov in sicer to v času, ko bomo čez dva meseca predsedovali svetu Evropske unije. Zato so ta vprašanja več kot legitimna, ali je to samo vtis, ali je to de facto nova politika Republike Slovenije. In meni je vse zaman na tem mestu slišati mnenje ministra za notranje zadeve oziroma zunanje zadeve, ko vemo, da nima tukaj nobene vloge, ko govorimo o politikah, osebnih politikah Janeza Janše. Njegove želje meso postanejo preko MZZ-ja, govorimo o zunanjih političnih željah. In zato je ključno danes, to je, bom rekel, naša, ne glede na stranke, naše ključno vprašanje je, ali dejansko vse politične stranke v parlamentu podpirajo to vrstne težnje nekaterih, ki ni nujno, da so to težnje Janeza Janše. Ne me slabo razumeti. Nihče od nas ni rekel, da Janez Janša želi vojno v Bosni in Hercegovini. Vse, kar terjamo od predsednika vlade, je, da zmore toliko poguma, kajti vse ostalo je skrivanje, bom rekel, iz strahopetnosti, da zmore toliko poguma, da pride pred državni zbor in odgovori na tri osnovne vprašanja. Tri osnovne vprašanja. Ali se strinja z nespremenljivosti meja v Bosni in Hercegovini, ali se strinja z posledično vsebino, ki se omenja v non-paperu, ali je sodeloval pri pripravi in distribuciji tega dokumenta in zakaj tega odločno ne zanika. In zadeva je presegla diplomatske okvirje, to vemo vsi. Ali je mogoče s strani predsednika vlade bojazen, da bi se jutri po jutrišnjem pojavu kakršenkoli dokument ali pa indic, da so njegovi odtisi na teh aktih. Ali zaradi tega ga ni tukaj, ali zaradi tega predsednik vlade ne želi nedvoumno zanikati kakršnokoli vlogo njegovo in njegovega kabineta, ker ne želim reči, da je tukaj imela vlogo Republika Slovenija. Ampak on, če jo je imel in mi smo dolžni dobiti odgovore, oziroma on je dolžen podati odgovore temu cenjenemu parlamentu ali pa odboru, če želite. Zato, ker zgodba je dobila dimenzije, ki si jih nihče ni predstavljal. Lahko rečem za vso mirno vestjo, da Slovenija se v takšni vlogi v 30-letni zgodovini še ni znašla. Ko so dejansko se kot protivtež pisanju v tem non-paperu oglasile domala večina svetovnih velesil in seveda
vse države v regiji, ko so se predsedniki vlad in predsedniki republik iz soseščine jasno izrekli, tako kot naš predsednik republike, o nevednosti in ne vlogi njihovi v pripravi tega dokumenta. Seveda, jaz bi lahko šel skozi celoten kronologijo dogodkov, ki so se odvijali v zadnjih treh tednih, ampak imam resnične težave danes nastopiti pred vami in pred ministrom, kajti vam že lahko napišem, kaj bo minister odgovoril in kaj bodo kolegice in kolegi razpravljali. In epilog ne bo nič drugačen, kot je bil pred začetkom te seje. Torej, nič novega v Ljubljani, nič novega v Republiki Sloveniji glede tega vprašanja. Republika Slovenija je 2 meseca pred predsedovanjem. Če mi bo minister popravil, kolikor vem, je imela 3 osnovne cilje. V tem času, pa pustimo to digitalizacijo na stran, smo želeli predvsem razpravljati v prvi vrsti o prihodnosti Evrope, ki bo pripadala Franciji, torej predsedovanju za nami. Želeli smo razpravljati in imeti vidno vlogo pri tako imenovani odpornosti, ki se seli v Bruselj. Torej, najpomembnejši dogodek našega predsedovanja do nadaljnega bo gotovo vrh Zahodni Balkan U27, ki naj bi bil v Republiki Sloveniji v jesenskih mesecih. Seveda, namesto da bi Republika Slovenija tukaj igrala proaktivno vlogo povezovalca, iskalca rešitve, se bomo morali, to vam garantiram, to že vemo, in kdo to zanika, v bistvu sam sebe zanika, da se bomo morali do takrat in še takrat zagovarjati o naši vlogi pri teh not paperih in o naši vlogi pri določenih videnih o spremenjenih politikah na Zahodnem Balkanu. In moje vprašanje sledeče je, ali je vso dogajanje kakorkoli povezano z ambicijami nekaterih članov Višegrajske skupine, ki si želijo neko novo skupnost, ki bi segala od Poljske do Ukrajine. Torej, percepcija v tujini o Republiki Sloveniji je zelo slaba. V Bruslu, kolikor vem, je dvignilo še več prahu kot v Sloveniji in seveda na Zahodnem Balkanu pa še več kot v Bruslu. Torej, govoriti o tem, da tisti, ki si želimo odgovore ali pa razpravo na to temo, kurimo in povzročamo predvsem slabovoljo in postavljamo Republiko Slovenijo v slabo luč, so seveda ne argumentirane. To je samo, bom rekel, odgovor na neodgovor. Torej, iskanje nekih alibijev, da se jasno in glasno ne reče tukaj pred cenjenim zborom, da Republika Slovenija oziroma, pardon, Janez Janša in njegov kabinet nimata nič s tem. Torej, vprašanje ni več samo stvar diplomacije, ampak je stvar tudi obveščevalnih agencij. In jasno je, da nekatere prestolnice Evropske unije vedo nekoliko več, kot mi sami mislimo, da vedo. In ravno sosledje dogodkov, tudi v Mišelovim kabinetu, ko je en predstavnik za stike javnosti, ki je mimo grede namestnik, zanikal, oziroma potrdil, se opravičujem, potrdil obstoj določenega dokumenta, je potem sledilo zanikanje s strani njegovega nadrejenega nek slabih 20 minut kasneje. Torej, to so pogoji za to, da mi moramo po svoji dolžnosti povprašati za stališče predsednika Republike, oziroma se opravičujem, predsednika vlade Republike Slovenije. Torej, zato ni več bistveno samo, ali paper obstaja ali ne, ampak je bistveno tudi, ali obstajajo v regiji in predvsem v Republiki Sloveniji določeni pogledi, kateri so navedeni v tako imenovanem non-paperu. Jaz sem, kot že uvodoma rekel, obžalujem, da predsednika vlade danes ni, kajti razen izmenjavo stališč in trditev, da v formalnem smislu nič ni drugače, kot je bilo, ne bomo slišali nič novega. Vse, kar smo želeli danes slišati, je, da predsednik vlade odgovori na 3 do 4 osnovna vprašanja, ki bi popolnoma razbremenila Republiko Slovenijo in seveda jo postavilo v luč, da bi lahko nemoteno potem se pripravljala na predsedovanje in ga tudi uspešno zaključila. Škoda je, to se treba priznati. In namen predlagateljev ni povzročati škodo, ampak blažiti škodo. In ker na predsednika vlade razen pikrih odgovorov, obtoževalnih odgovorov ali pa kazanje na prst na kogarkoli druge razen na nismo dobili, je bila danes to izjemna priložnost, da stori.
da pomiri tako slovensko kot mednarodno javnost. Zato mi dovolite, da bom v svojem uvodu nekoliko krajši. Želel bi si, da bi minister ostal vseeno z nami do konca, kajti le on mu lahko določene naše poglede prenese in prosim, ne razumeti naše seje kot težnje po razdiranju, ampak predvsem težnje po pojasnevanju in s tem seveda izboljšanju zgleda Republike Slovenije, kajti mislim, da se vsi danes strinjamo, da takšnega izziva, kot ga imamo v teh dneh, ga še nismo imeli. Torej, Republika Slovenija nekoč zgled za male in velike, za nove in stare, danes je postavljena ob bok evroskeptikov, evrorazdiralcev, vkolikor predsednik vlade ne zanika omenjenih očitkov oziroma da ne odgovori na od nas nastavljenih vprašanj, naslovljenih, se opravičujem. Torej, jaz bom krajši, v razpravah bomo poskušali izpostaviti določena vprašanja, ki mislim, da bi morala dobiti odgovor, ampak bojim se, da danes temu ne bo tako, zaradi tega, ker minister gotovo ne bo govoril o osebnem mnenju predsednika vlade in tudi, če predsednik oziroma minister reče, da dokumenta ni, razumemo mi to kot stališče ministra, ne pa kot predsednika vlade. Mi pa potrebujemo stališča predsednika vlade. Zato bi resnično prosil, da predsednik vlade jasno se opredeli do teh naših vprašanj. Torej, ali kakorkoli je sodeloval v pripravi tega non-papera. Ali bomo v naslednjih mesecih kakorkoli presenečeni, da se je nekje v Bruslu, v aktu, ki nekega nižjega uradnika ali pa na mizi nekega nižjega uradnika iz Slovenije znašel kakršenkoli dokument. Ali pa iz katerih kakršnih drugih krogov. Hvala lepa.